Spoštovane in spoštovani, drage brike in brici, cenjeni gostje, dobrodošli na slovesnem večeru v spomin na 35. obletnico prvega tabora Slovenske kmečke zveze. Brici smo navezani na svoj kraj, trdno povezani z domačo zemljo, ki nas hrani, zato želi biti ta večer ne le spomin, ampak tudi pogled na slovensko in evropsko kmetijstvo danes in razmislek o njegovi prihodnosti, kar bomo storili s pomočjo zgodovinarjev ter uglednih gostov, ki so danes v naši sredi, to se pravi predsednikov oziroma podpredsednikov pomladnih strank. Začeli pa bomo z uvodnim pozdravom gostitelja, župana občine Brda, Franca Mužiča, prosim. Gospe in gospodje, spoštovani gostje, dragi domačini, dragi prijatelji, vsem prav lep pozdrav ob tej priliki, ko smo se udobili v tej vili Vipuže, da nekako se spomnimo na tista leta, ko se je resnično prvi srečal tu na tem območju vile Vipuže, Kmečka zveza. Takrat vem, da je v Brdih imel ključno besedo, ga gledam pred sabo, tega gospoda Borisa Jakončiča, ki je bil za briške razmere pobudnik tega dogodka. Jaz sem bil takrat predsednik krajevne skupnosti Medana in sem rekel, no, kaj se grejo, tako bom kar odkrit te fantje, fantiči in da se ustanovlja neka nova zadeva. Za tiste čase bilo to, moram priznati, čudno in verjamem, da tudi vse tisti, ker se blizu mojih let, ste lahko tudi tako mislili. Ampak recimo te zagnani fantje so nekako začutili in videli, da so neke danosti in možnosti in stvar je še naprej. No, spominjam se, da smo na tem dvorišču, tako še ne, obljavnjene vile Vipuže imeli ta odr in ta dogodek se je dogajal. Sigurno se spominjam tudi tega prvega na omizju gospoda Peterleta, pa gospoda Dimitrija Rupla, pa še koga, da bi ne našteval vse od kraja. In se rekel, no, to zna biti, da se bo kaj iz tega zgodilo. No in vse spominjam pa tudi besed našega predsednika SZDL-a, takratnega predsednika Jožeta, ko je rekel, ja, te stranke, če se misle že ustanovljati, se bojo zgodili pod okriljem, porabil je celo besedo dežnikom socialistične zveze, in ta beseda, jo nisem pozabil od takrat. No, čeprav sam sem razmišljal tako, kot sem razmišljal, sam sem imel tudi neke pomisleke, to odkrito povem, ampak se je zgodilo to, kar se je zgodilo. No in kar se je zgodilo, moram reči, da sem tudi jaz zadovoljen, da se je tako zgodilo. Ko so se zgodile te stranke, te spremembe, se je zgodilo tudi to, da je prišlo, ko je prišlo, bom rekel, do izraza več strank,
da smo tudi prišli celo v parlamentu do nekega novega zakona, ki mu pravimo sprememba zakona o lokalni skupnosti. No in takrat je tudi nastala, da ne bom našteval vse drugo, tudi občina Brda. Že v prvi varianti je iz 64 občin, to se spominjam dobro, ki je bilo v starem sistemu, potem je prišlo na enih 160 in nekaj novih občin. No in ko je to se zgodilo, verjamte, da v prvem momentu smo imeli neke pomisleke, ampak potem smo ugotovili, da tu se bo dalo marsikaj napraviti in bom kar poimensko rekel, da takrat je bil tu zelo aktualen tudi neki gospod Rudi Šimac, nažalost že pokojni, in ko sem bil izvoljen za prvega župana v Brdih, je prišel k meni, rekel Franc, da ne boš slučajno vodil to občino kot krajno skupnost, ker sem bil takrat tudi 4 mandate predsednik krajne skupnosti Medana, imate izredne možnosti. In sigurno ta novi pristop, zaradi tega dajem velik podarek temu, Boris, ker si bil za bližke razmere neki ključni človek in pobudnik vsega tega, da vem, resnično gre priznanje in vsega tega se je dogodilo to, kar se danes v tej Sloveniji dogaja. Danes smo tudi imeli svet regije v Bukovici, ker smo bili kar prvič od 131 sej regijskega sestava smo bili vsi 13 županov in predvsem, kar je bila zanimljiva tista tematika infrastruktura v Sloveniji. Za občine tu so tudi politiki na evropskem nivoju, zato moramo še posebej podariti in pozdraviti naše evropske poslance, tu da ne bi to mi uteklo iz misli in resnično sem zadovoljen, da so tu prisotni in da poznajo zadeve ne samo v Sloveniji, da poznajo zadeve tudi v Evropi. Verjamte, da iz tega smo potem v Sloveniji dosti izbrali. Verjamte, da res s tem, ko je nastala ta, ko je nastal ta novi zakon o lokalni samopravi, da smo občine več ali manj znale skoristiti ta moment in iz teh občin smo napravili nekaj bolj udarnega, efektnega predvsem. In ne dolgo tega smo imeli tudi na obisku predsednika SDS-a in ko je rekel to, zdaj ne navijem za neke stranke, daleč od tega, verjamem, da vsi veste tudi kam jaz nekako spadam in ko je rekel, ja, občine so tiste inštitucije, ki z enega evra naredijo evro in pol in na nivoju države iz evra se zgodi samo pol evra. In verjamte, ker sem tu že vpet v to zadevo, kar nekaj desetletij lahko rečem, verjamte, da to še kako drži. In tudi danes, ko so se župani 13 občin Severno-Primorske pogovarjali, verjamte, da to je resnično tako in da imamo veliko, veliko prednost. Da če ne drugega, verjamte, da imamo tu veliko prednost, katera nekako je bila inicijativa tega skupa pred 35 letmi, pred to obnovljeno vilo Vipuže. Da ne bom jaz preveč modroval, ker mislim, da tu za teno mizijo imamo res strokovne ljudi, ki bojo povedali še kaj drugega in še kaj pomembnejšega, ampak verjamte, da vsi skupaj moramo deliti na tem, da z roko v roko in da se znamo predvsem prisluhiti eden drugega, bomo iz te Slovenije napravili nekaj velikega. Samo še ta stavek. Vem, da ko smo se osamosvajali in vse te zadeve, smo rekli, naredimo v Sloveniji malo Švico. Jaz sem bil
tisti človek tudi, ki sem neštetokrat rekel, ne malo Švico, veliko Švico, kljub temu, da smo majhen narod, naredimo, če bomo znali se prisluhniti, se sporozumevati in se podati roko in verjamte, da efekti bi bili samo še neprimerno boljši. Ampak tudi tako kot je, bodimo več kot zadovoljni. Kot odmejna občina verjamte, da sem zadovoljen, ker poznam razmere od prej in kaj se danes dogaja, v kakem odnosu smo za mesto in tu pred mano je tudi Ševerjanska županja in iščemo načine, metode, kako sodelovati in kako ta prostor narediti ponovno noten. Več manj nam uspeva, ampak vse gre maček na daljše roke. Temu skupu želim danes prijetno počutje tu v te obnovljeni vili Vipože in prepričan sem, da bomo od tega omizja šli še kaj modrega, kar pa bomo vsi skupaj mogli povzeti in skušati tudi udejaniti. Lep popoldne naprej in srečno Slovenija. Najlepša hvala, gospod župan, v imenu glavnega organizatorja tega slavnostnega večera, VSO Brda, pa bo pozdravil sedaj predsednik Damjan Trpin. Spoštovani vsi prisotni, posebej pozdrav gospodu županu Francu Mužiču, posebej pozdrav tudi evropskim poslancem Romani Tomc in Francu Bogoviču, pozdrav tudi poslanki državnega zbora Vidi Čadonič Špelič in predsedniku VSO-ja Lojzetu Peterletu. Posebej pozdrav tudi vsem ostalim visokim gostom in predvsem vam, spoštovani, ki ste se udeležili tega večera. Predvsem pa lep pozdrav, če lahko, če dovolite, kljub temu, da ne živim v Brdih že veliko let, sem pa v srcu, po srcu še vedno Bric, lep pozdrav mojim rojakom Brikam in Bricem. Verjemite, da sem res počaščen, da vas lahko nocoj pozdravim v imenu odbora VSO Brda Števerjan, tako se imenuje, da podari to povezavo Brd na slovenski strani in Brd na naši strani v zamejstvu. Nekako sem, ni prav, da sam jaz nocoj pozdravim v imenu VSO-ja, mislim, da bi bilo bolje in bolj pravilno, da bi tukaj pozdravil, kot je bilo že povedano, strani gospoda župana, gospod Boris Švilgoj in vsi ostali njegovi sodelavci in sodelavke, ki imajo zaslugo, da je ta večer organiziran zgledno kot vedno. Torej, prav danes mineva 35 let od tabora v Goriških Brdih, kjer so bile, kot ste lahko prebrali na vabilu, postavljene nekako nekatere zahteve ali nekatere zaveze, tako so zapisali. Od teh zahtev ali zavez je bila sigurno uresničena prva, ki je govorila o tem, da se zahteva in se zavezujemo, da bi dobili vsi enake politične pravice, pomislite, kakšni časi so bili še nedolgo, 30 let, ni 300 let od tega, ampak zdaj se nam zdi samo po sebi umevno vse to, ampak takrat očitno ni bilo, kar pomeni, da je naša država in naš prostor naredil velike korake naprej v tako kratkem času. Zahtevali so svobodne volitve in suvereno državo. Lahko rečemo, da smo vsi skupaj to dosegli in smo veseli, da je tako. Zapisali pa so tudi druge zahteve oziroma zaveze, ki se vežejo predvsem na to zemljo, na Brda, na kmetijstvo, na vinogradništvo. In če so bile te zahteve oziroma zaveze dosežene ali niso bile dosežene ali so bile samo deloma dosežene, najbrž bo išlo iz nocojšnjega večera vseh diskutantov, ki bodo intervenirali danes. Zato prepuščam njim v tem smislu besedo. Z moje strani, če dovolite, da skočim samo malček izven protokola,
Tukaj je bilo že povedano, da je med nami tudi, ker so evropske volitve blizu in ker s tem ne skačemo v zelnik nobenemu, ker govorimo o volitvah v Italiji, tudi o evropskih volitvah, ampak v Italiji, zato se opravičujem, med nami je tudi števerjanska županja Franka Padovan, ki pa je tudi edina slovenska kandidatka na evropskih volitvah v Italiji, na listi Južnotirolske ljudske stranke. Kot rečeno, sem si dovolil skok malo izven protokola, ampak mislim, kot rečeno, ker pač ne kandidira v Sloveniji, da lahko to naredim, tudi zato, ker smo Slovenci v Italiji več ali manj, malce vedno na udaru in pod pritiskom in je nekoliko bolj komplicirano, če dovolite, kot v Republiki Sloveniji kandidirati, imeti politično stranko, nastopati in tako dalje. Mislim pa, da nam ne manjka korajže, sigurno Franki tudi ne, tisti, ki jo poznate, tako da upamo tudi mi na uspeh. Doma pa želim vsem, da bi čim več ljudi šlo na evropske volitve, ker so pomembne, ker so važne. Hvala lepa torej za udeležbo, želim lep večer in predvsem, da bi se imeli lepo v teh naših prekrasnih brdih. Hvala lepa. O zlata zemlja, ki si me rodila, o zlate kamni hišice, kjer streha pokrivala mi je mladost brez greha, ki se je kakor pena izgubila. O mati, ki si v srcu me nosila in ki mi boš edina še uteha v življenju težkem tem, dokler ne neha mi biti zadnja trudna žila. Vse, kar življenje daje, vse je prazno in vse sovražno je, kot ost je trna in vere ni nobene še med brati. V naročje svoje sprejme nas prijazno in večno verna je le zemlja črna in je kakor hišica in mati. Začeli bomo torej z zgodovinskim okvirom. Najprej nam bo zgodovinarka Tanja Gomiršek predavala na temo od Biljanskega do prvega tabora Slovenske kmečke zveze. Na to pa bo gospod Vitomir Bric, eden od protagonistov prvega tabora, podal pogled na današnji pogled na zahteve prvega tabora. Prosim. Dobar večer, sem zbranim. Naprošena sem bila, da zelo na kratko rišem kompleksno zadje Biljanskega tabora, na katerega se potem simbolično navezal tudi tabor v Vipožah. Od Biljanskega tabora, izpeljanega 25. aprila 1869 pa do tistega v Vipožah 1889, lahko v Brdih sledimo številnim taborom ter zborovanjem, katerih rdeča nit je pot do samostojnosti in enakopravnosti slovenskega življa. Eden od glavnih protagonistov taborskega gibanja na Primorskem, dr. Karol Laurič, je že leta 1872 v svojem govoru ugotavljal, da je zdaj malo Slovencev, ki se ne zavedajo svoje narodnosti in ta zavednost je rodila mnogo čitalnic po naših deželah. Ta zavednost pa je botrovala tudi pri družitvi taborskemu gibanju, ki je razgibalo politično in družbeno življenje Slovencev v drugi polovici 19. stoletja. Omogočila ga je liberalna zakonodaja v avstrijskem cesarstvu, ki je pred uvedbo dualizma z državnim zakonom leta 1867 priznala enakopravnost vseh narodov ter dovoljevala ustanavljanje političnih društev ter prirejanje množičnih zborovanj. Izbira Brd za četrti slovenski tabor ni bila slučajna, saj so bila zaradi gospodarskih in upravnih razmer narodnostno zelo ogrožena. Tabor se je odvijal pod Drnovkom in je svoje ime dobil zato, ker je potekal na ozemlju takratne Biljanske občine. Aktivnosti in sama izvedba tabora kažejo na narodno prebojene in zavedne posameznike ter podporo širše goriške slovenske javnosti in tudi slovenske javnosti,
ki ni želela izgubiti ali izpustiti niti koščka ozemlja, na katerem so bivali Slovenci. Tukaj imamo tudi eno zanimivo analogijo z Vipuškim. Po svojih zahtevah je bil usmerjen podobno kot večina slovenskih. Postavljena je bila zahteva po zedinjenju vseh Slovencev v eno kronovino in slovenskim deželnim zborom, zahteva po uradovanju v slovenskem jeziku ter zahteva po uvedbi slovenskega jezika v vseh javnih šolah. Izpostavil pa je tudi dve izrazito lokalni tematiki, ki pa ste bili ključnega pomena za uspešen nadaljni gospodarski in družbeni razvoj Brd. V prvi točki, kar kaže seveda na izjemen pomen, je bila postavljena zahteva po združitvi vseh briških občin v eno sodnijo ter pridružitev županij Biljana, Vedana in Dolenje političnemu okraju Gorica. Omenjene županije so bile takrat pridružene gradiškemu političnemu okraju in s tem so bili tudi Brici razdeljeni in so izgubili težo pri volitvah, krati so bile županije v okraju Gradiška po svoji teži in pomenu praktično neznatne v primerjavi z večjim romanskim delom. Združitev bi omogočila ojačitev političnega, kot sem že omenila, in jezikovnega položaja Brd in Bricev, ki bi skupaj z gospodarskim napredkom pomenila dobro izhodišče za nadaljne zahteve. Prav z gospodarskim napredkom območja Brd je povezana tudi zadnja točka na taboru v Biljani, saj je priporočal oziroma še več celo zahtevo od vlade, naj potrdi izgradnjo železniške proge čez predel po Soški dolini. Smo v času, ko je Goriška grofija po začetnem obetavnem gospodarskem razcvetu v sredini 19. stoletja začela zaostajati. Prav železnica bi pripomogla k dodatnemu širjenju tržišča kmetijskih pridelkov in s tem gospodarskemu razvoju podeželja. V času biljanskega tabora so bili v Brdih gonilna sila zlasti narodnozavedni slovenski posestniki, saj so bili to navadno šolani posamezniki, ki so se začeli aktivno deleževati v lokalni in deželni politiki. Razumeli so, da morata usporedno potekati tako napredek v prosveti kot v gospodarstvu, saj ste bila medsebojno povezana. Kmetijstvo je bilo kot panoga v prelomnih trenutkih. Kmetijska družba, ki jo je vzpostavila že vladarica Marija Terezija, je sicer pospeševala kmetijstvo, vzpostavljala kmetijske šole ter objavljala nove izsledke, pomembne za razvoj in razcvet te panoge, vendar je pogosto trčila na oviro premalo izobraženega in pogosto nepismenega prebivalstva, ki ga je oviral tudi tukaj v Brdih sistem kolonata ter pritisk tujih lastnikov zemljišč na najemnike. Od vseh zahtev, ki jih je postavilo taborsko ugibanje, se je do prve svetovne vojne uresničila tista o rabi slovenskega jezika v osnovnih in nekoliko kasneje v srednjih šolah. Po taboru v Biljani lahko v Brdih sledimo še drugim taborom in zborovanjem, že predstavljenem na posvetu ob 130. obletnici Biljanskega, katerih glavni namen je prebuditev, ohranitev ali združitev Slovencev in slovenstva. V bistvu preko loka približno 5 do 6 takih zborovanj pridemo končno do tabora Slovenske kmečke zveze, ki je potekalo, kot že omenjeno, v Vipužah 13. maja 1989 in je bil simbolično organiziran ob 120. obletnici Biljanskega. Prav doba taboru je bila primerno izhodišče oziroma vzor iz preteklosti v porajajočih se obetih tako zaželene demokracije na Slovenskem. Izvedli so ga narodnozavedni posamezniki iz vrst slovenske in zlasti briške podružnice Slovenske kmečke zveze, Zveze slovenske kmečke mladine in z močno podporo zamejske slovenske skupnosti, ki so se zavedali posebnega vzdušja politične demokratizacije. Če so na Biljanskem taboru videli rešitev Slovencev in slovenstva znotraj cesarske Avstrije, pa je bil tabor v Vipužah videl rešitev Slovencev v samostojni demokratični državi Sloveniji. Kot opisujejo takratni udeleženci, je bil tabor v Vipužah prav tako mogočno zborovanje, katera so tipična za vse prelomne in ključne trenutke. Na njem se je zbralo veliko Slovencev iz vse Slovenije in zamejstva, ki so s podporo Majniški deklaraciji jasno in javno izrazili željo po samostojni državi. Novinar Emil Erjavec je v časopisu Demokracija ocenil, da je bil tako imani briški, mišljeno vipoški tabor, najpomembnejši dogodek v Sloveniji, predvsem zaradi svojega sporočila in dejstva, da je do njega sploh prišlo.
Sporočilo vseh taborov na dolgi danes že nad 150 let trajajoči poti pa je še danes aktualno in ga je na svojih govorih izpostavil že dr. Lavrič. Za rešitev narodnega vprašanja in slovenstva je potrebna močna narodna zavest, katere podlaga je izobrazba kot osnova kulturnega, duhovnega ter gospodarskega napredka. V okoliščinah, ki tudi danes za nas in ves svet niso rožnate, temveč pogosto skrb bujajoče, naj še vedno velja skupno geslo Beljanskega in tudi Vipuškega tabora. Ne vdajmo se. Hvala lepa. Gospe in gospodje, dragi gostje in dragi gostje. Zahvaljujem se vam za prisotnost in čas, ki ste si ga odtrgali do vsakodnevnih zadolžitev. Upam, da se boste prijetno počutili med nami v Brdih. Naj se na tem mestu še enkrat zahvalim tudi vsem, ki so prispevali k osamosvojitvi in demokratizaciji Slovenije. Najbolj zaslužni so pokojni. Ivan Pučnik, ki je bil idejni vodja Slovenske kmečke zveze. Franc Zagožnik je Pučnikove ideje dobro premislil. Ivan Oman je te ideje učinkovito povedal Slovencem. Seveda poenostavljam. Takratna mlada generacija je še živa, a ni več aktivna v politiki in se nihče od njih ni mogel držiti današnje 35. obletnice prvega tabora Slovenske kmečke zveze. Marija Markež, tajnica Slovenske kmečke zveze in izredna poznavalka človeške naravi. Emil Rjavec je danes drugi človek univerze v Ljubljani. Marjan Podobnik je zelo dolgo ustrajal v politiki in si prizadeval za povezano Slovenijo. Seveda je takrat v politiki deloval še marsikdo iz mlade generacije. V Brdih se moramo za zmago svobode nad temnimi silami politike še posebej zahvaliti štirim možem, ki so na žalost vsi preminuli. Bruno Podverčič je vse skozi premišljeval strategijo naših dejanj. Milan Sirk je učinkovito branil javno mnenje Bricev v januarju 1991 na Humu in ga obrnil v pravo smer. Peter Stres je bil neustrašen borec za demokracijo. Joško Benedetič je spodbujal Brice k svobodni razmišljanja. In seveda se moramo zahvaliti vsem neštevilnim Brikam in Bricem, ki so takrat delovali za svobodo Brd in Slovenije. Hvala. Za takratno organizacijo prvega tabora Slovenske kmečke zveze v Vipožah se moramo zahvaliti Borisu Jakončiču in tudi Jožici Humar ter mnogim drugim Brikam in Bricem, katerih imena se še sam ne spominjam več. Tabor so finančno podprli mnogi posamezniki in tudi mnoge skupine ljudi, med drugim pokojni Marjan Trpin in nekateri drugi Slovenci iz zamejstva in domovine. Naj nadaljujem z današnjim pogledom na zahteve prvega tabora Slovenske kmečke zveze. Ko sem ob 10. obletnici tabora le tega predstavil v gradu Dobrovo, sem opredelil, kje smo takrat bili z idejami tistih oporečnikov, ki so prispevali svoje misli na okrogle mize in v zborniku. Tokrat bom pogledal, kje smo danes, s takratnimi zahtevami prvega tabora Slovenske kmečke zveze, po mojem mnenju. Očitali so nam, da rušimo kmetijsko zadrugo Brda. To so počeli z govoricami za gostilniškimi šanki, sistematično in s svojimi informatorji. Je res, da smo se zauzemali prvenstvo za korist zadružnikov in ne zgolj za deležnost zaposlenih v zadrugi. A klet Brda je preživela v nasprotju z nekaterimi drugimi kmetijami v Sloveniji. Poleg tega smo politično podprli pridnost in granje zasebnih briških vinogradnikov in vinarjev v njihovih prizadevanjih za samostojno in samo svojo pot. In uspeli v nasprotju s prizadevanja Abdiča v Veliki Kladuši. Takratni grožen Udbo, smrtjo meni in moji družini tu ne bom obravnaval. Raje bom predstavil, kje smo danes zahtevali prvega tabora Slovenske kmečke zveze.
Seveda bi bilo bolje, če bi bil tabor star 65 in jaz 35, a tu spremeniti ne moremo nič. Takrat smo napisali in povedali, da nočemo in ne moremo pozabiti vsega, kar nas teži. Zato bom mi tudi tokrat, takrat, prvič, odločno zahtevali enake politične pravice za vsakogar in za vse, svobodne veritve in suvereno slovensko državo. To je bilo bolj ostro, kot v Banjiški deklaraciji. Presenetljivo hitro je bilo doseženo v naslednjih 2 letih. Drugič, v Novi skupaj poudarili, da je lahko le družinska kmetija temelj umnega kmetijskega gospodarstva, pa tudi narodovega obstoja. Nikoli doseženo. Saj celo zakon o družinski kmetiji ni bil nikoli sprejet. Zaradi, recimo temu, premoči starih političnih sil v medijih, šolstvu in politiki. Tretjič, si obljubili, da bomo storili vse, da kmetovanje postane spoštovanim celjem poklicne pa način življenja, potisnjen na družbeno in gospodarsko obrobje. Samo nekaj let po osamosvojitvi je slovensko kmetijstvo pridobivalo na ugledu. Kasneje so se stare politične sile potrudile, da so pokvarile slovenskemu kmetu ves pridobljen ugled. Četrtič, ponovili zahtevo, naj žlahtno vino nagrajuje vinogradnike in zaseljuje ljudi, ne pa kuje dobičke posrednikom in monopolistom. Nekaj je bilo na tem kljub vsemu doseženo, posebej v Brdih. Na dopolnilne dejavnosti na kmetijah, zelo različno obdavčenje katastrskega dohodka sosednih parcel, status kmeta, pravi status, pravi kmet, me zanima, kaj je nepravi kmet, subvencije, dragi traktorji. Vse prije prav, da kmet ostaja sovražnik ljudstva. Petič, ste podprli brice v njihovem prizadevanju za oživitev bogatstva kmetijskih kultur v Goriških Brdih in s tem njihovega snovnega in duhovnega bogatstva. To pa je zelo boleča izkušnja. Zelo malo ljudi si upa povedati, da bi Brda morali imeti še sadje, zelenjavo, poljedelstvo, živinorejo, poleg vinogradništva. Še malo ljudi si upa to narediti, plavati proti toku. Najbolje se je iti skrajni pragmatizem na občinski ravni in pustiti, da gre razvoj Brd tja, kamor hoče denar. Naj povem, zakaj smo nekaj prostora na tem srečanju namenili projektu Pastinova, podprtem s sredstvu sklada za raziskave in inovacije Evropske unije. V okviru projekta in fundacija Prima, partnerstvo za raziskave in inovacije v Sredozemlju, se je 20 ustanov iz 12 sredozemskih držav odločilo, da postavi alternativo skrajnemu intenzivnemu kmetovanju Srednje Evrope. Tu pa lahko nekaj spremenimo. S podporo pašništva, s kmetovanjem bolj podobno kmetovanju naših nonotov in posledično očuvanjem plodnosti zemlje, kar je tudi osnovna tema, kot ste lahko sami zaznali, današnjega kulturnega nastopa. V Brdih se moramo zgledovati po Toskani. S podporo mladini in ženska na družinskih kmetijah moramo zagotoviti trajnost na kmetijstvo in oskrbo Slovencev za zdravo in okusno hrano. Z inovacijami in prenosom znanja iz vseh delov Sredozemlja ter z odpiranjem novih tržnih poti nam bo to uspelo. Na tem mestu prosim kandidate za poslance Evropske unije, ne glede na to, ali bodo izvolili ali ne, naj premislijo ideje projektnih partnerjev Pastinova. Dobili jih boste na e-ključkih in po svojih najboljših močeh, prosimo, pomagajte pri tajnostnem kmetijstvu stare celine in posledično vsega sveta. In ne smemo v nobenem primeru dopustiti, da nam kmetijsko zemljo lastninijo ne Slovenci. To je prvi in najpomembnejši nacionalni interes Slovencev. Takoj na to pride na vrsto slovenski jezik. Kmetijska zemlja ni naša lastnina, ampak smo si jo, tako kot so to svoji vojevalce že zdavnaj pojasnili južnoameriški Indijanci, ampak smo si jo izposodili od svojih vnukov. Moj spoštovani profesor Franc Zagožen je nam,
malo pred svojo smrtjo povedal, da je treba priznati, da so Slovenijo osamosvojili in demokratizirali nekaj malo butastih kmetov. In to je zgodovinska resnica v tistih časih. Lepo se zahvaljujem pripravljalnemu odboru, vsem izvajalcem kulturnega programa, vsem organizatorjem, vsem obiskovalcem in vsem neštevilnim, ki ste pripomogli k temu našemu srečanju v spomin na naše prve skupne korake v svobodo. Hvala. Zemlja je bila pusta in prazna, tema se je razprostirala nad globinami in duh Božji je vel nad vodami. Na to je Bog rekel, zemlja naj požene zelenje in rastlinje, ki daj seme. Zemlja je naša trdna opora, od nje smo odvisni. Kmet pa mora zemljo ljubiti, biti na njo navezan. Ona ga preživlja, umirja in razveseljuje. Naš veliki briški poet v svojih pesmih poudarja zemljo, prst, stvarno snov. Gradnik se trdno drži zemlje, jo ljubi, saj pravi, da je edina, ki je zvesta, ki človeka umiri. Niso upognile se tvoje veje, ko so jih šibali viharji v biči. Zdaj, ko zlate se v soncu naši griči od sladkih plodov in so žive meje vse črne od robidnic, zdaj se krivi tvoj vrh in vdano niža k rodni njivi. O, tudi jaz, ko tvoje veje preme, bom raven kljuboval in ne kot šiba majave vrbe. Naj me upogiba samo iz mene porojeno breme. Oj, presladki ti, oj, presladki ti, korak težak je in nesproščen. Pretogo pnese, pretrdo udarja. Ni omehčal ga ne parket ološčen, ne čarčasti, ne mošnja milijonarja. O, sej preveč te moja noga bosa teptala je, da se ob njo je ruda prst lepila. Preveč jo tvoja rosa omočila je, o domača gruda.
Ne bom se sločil kot oplet vrbine, le kvišku rastel bom, neskrotovičen, prem kakor hrast, ki bič vetrov prezira. In če podre me brušena sekira, ves sem orasel, samo sebi sličen, ne zrušim se na svoje korenine. Kakor zrele sem pšenice snope, v gumna grede vil in snemal z ramen, v svojem me naročju zemlja skrivi. Kakor sem iz vreče zrna v stope sipal in pod tepškimi milinskimi kamni zmeli drobno še v pepel mesivi. Veter ne razveje moje pleve, ne v testo me zgnete dežja rosa, sonca naj preprečijo me puhi. Ko ne bo več venketala kosa in ko bo beli sneg pokril posebe, naj me najde že kot kruh med kruhi. Pridimo pa sedaj k drugemu delu današnjega večera. Slišali bomo torej poglede na slovensko in evropsko kmetijstvo danes naših cenjenih gostov. Besedo predajam najprej Marku Balažiču, sicer političnemu analitiku, že uradnemu govorcu gibanja Povežimo Slovenijo in sedaj pa predsedniku Slovenske ljudske stranke. Prosim. Lepo pozdravljeni, dame in gospodje. Dovolite mi, da malce prekršim protokol, ker je moja vloga danes vendarle malo drugačna. Dovolite mi, da vas ob obletnici nagovorim, čeprav morda v uvodu nisem bil posebej pozdravljen. Spoštovani cenjeni gosti, ustanovitelji Slovenske kmečke zveze, dragi župan Mužič, podpredsednici
Slovenske demokratske stranke in Nove Slovenije, gospa Romana Tomc in gospa Vida Čadonič Špelič, spoštovani gospod Lojze Peterle, predsednik osamosvojitvene vlade, kandidati in kandidatke za evropske volitve, drage dame in gospodje. Vesel sem, da vas lahko danes nagovorim kot predsednik stranke, ki se je iz Slovenske kmečke zveze preimenovala v Slovensko ljudsko stranko, in vas pozdravimo na 35. obletnici prvega tabora Slovenske kmečke zveze. Vesel sem tudi, da vas na srečanju lahko pozdravim dva dni potem, ko je Slovenska ljudska stranka, takratna kmečka zveza, praznovala 12. maja 36 let svojega delovanja. Prav je in spodobi se, da začnem moj nagovor z besedami hvaležnosti. Ponosen sem na vsakega izmed vas, ki ste v ključnih časih stali pokončno in sanjali o osamosvojitev. Ponosen sem na tiste, ki ste sedeli v unionski dvorani in preko zahtev za izboljšanje položaja kmetov in zahtev po demokratičnih spremembah v Slovenijo pripeljali pomlad. Ponosen sem, da ste ustvarjalci tabora slišali klic Majniške deklaracije in ob obletnici Biljanskega tabora na prvem taboru tu v Vipolžah Majniško deklaracijo podprli z več tisoč podpisi. Ponosen sem tudi, da ste duh osamosvojitve pripeljali na rob slovenskega narodnostnega ozemlja in s tem simbolno pokazali, da je slovenski narod več, kot si predstavljajo le v Ljubljani, kjer so se vrstile tudi največje manifestacije. Takrat ste se odločili, da v vaši usodi ne bodo odločali drugi, ampak ste jo vzeli v svoje roke. Zato imamo danes svojo državo, demokracijo in živimo najbolje v vsej svoji zgodovini. Hvala za vaš takratni pogum in jasno smer. Vesel sem tudi, da so se nam danes na moje povabilo pridružili vrhovi političnih strank, ki so duhovni ali pravni nasledniki demokratičnega vrenja v tistih časih. Če smo konec 80-ih let dokazali, da zmoremo brez izključevanja skupaj premakniti stvari na bolje, moramo to še toliko bolj jasno dokazati danes. Moj predhodnik na čelu Slovenske ljudske stranke in tudi prvi predsednik Združenja za vrednote slovenske osamosvojitve Ivan Oman je na vprašanje, kaj je zanj čudež, odgovoril. Definicija je zapisana v katekizmu. Moja pa je taka. Slovenska osamosvojitev. Bog nas je izpeljal iz Egipta skozi Rdeče morje, sedaj nas pusti v puščavi. Toliko oasije, da bomo že preživeli. Če smo pred več kot 35 leti zakorakali v novo ero slovenske zgodovine, pa se nam na vsakem koraku kaže, da svoje države nismo vzeli dovolj resno. Zaradi parcialnih interesov, premalo odgovornosti, še vedno tavamo v puščavi. Nič ni svetega, če je na prvem mestu lasten interes. Niti najbolj plemenito politično dejanje celotne slovenske zgodovine osamosvojitev. Kaj šele pridobitve osamosvojitve, kot se demokracija, pravna država, privatna lastnina. Preko takšnih in drugačnih aktivizmov pljuvamo po slovenskemu kmetu, obrtniku, podjetniku in delavcu, ki se borijo za našo blaginjo. Pljuvamo po tistih, ki so preko svoje nesebičnosti in velikodušnosti pred 35 leti izborili nam ljubo Slovenijo. Vsaka najmanjša stvar gre po principu divide et impera, samo zato, da se bomo mi kregali med seboj. Da bodo lahko tisti, ki delijo, zasledovali lastne koristi. Veste, kaj imajo skupnega pan Vita Mercator Žito Fruktal? Tistega, ki je prodajal roke tujcem. Vsak dan se nam dobesedno pred očmi vzklikajo monopoli, ki bodo vzeli še tisto malega, kar smo uspeli ustvariti. Dobivamo energetski monopol, kjer ne vemo, kdo pije in kdo plača. Dobaviteljska mafija obvladuje zdravstvo. Zelene ideologije se posmehujejo zdravi pameti in tlačijo kmeta. Ustavno sodišče odloča svojem v prid. Je to res tisto, kar smo sanjali takrat? Ljube so državljanke in so državljani. Recimo, dovolj je. Dovolj je, da nas imajo za norce. Eni in drugi. Politika je skrb za skupno dobro, ne le za lasten žep.
tisti, ki tega ne razume, naj odide. Prepričan pa sem, da prihajajo boljši časi. Če politično prebujenje kmetstva pod Ivanom Omanom prineslo prvo lastovko slovenske pomladi in formiralo Demos, napoveduje ponovno politično prebujenje kmečkega stanu in z njim tudi slovenske ljudske stranke konec tavanja po puščavi. Zato podprimo kmete, kakor vemo, znamo in zmoremo. Čas je tudi, da skupni glas vzdignejo kmetje, obrtniki in delavci. Zakaj? Ker si Slovenke in Slovenci zaslužimo, da končamo s pomladjo in vstopimo v poletje. Ker si zaslužimo, da medsebojno sodelujejo vse politične opcije brez sovraštva v duhu zdrave konkurence. Ker si zaslužimo prave demokracije. Zato kličem, pomladi je konec, tavanja po puščavi je konec. Imamo generacije, ki zmorejo. Stopimo skupaj in izgradimo zdrava zavezništva v dobro Slovenije. Kot je dejal Prešeren, drug velik poet poleg Gradnika. Edinost, sreča, sprava. Danes med nami, med sorodnimi strankami, jutri med vsemi. V dobro človeka in za blaginjo. Na Slovensko ljudsko stranko lahko računate, da bo svoj del odgovornosti nosila. Iskreno čestitam ob jubileju in vas vabim na naslednji tabor Slovenske kmečke zveze oziroma ljudske stranke, ki bo 26. maja letos v Šentjerneju. Najlepša hvala. Najlepša hvala, gospod Balažič. Z nami je nocoj tudi ekonomistka, že poslanka v državnem zboru, v zadnjih dveh mandatih evropska poslanka, je podpredsednica Slovenske demokratske stranke Romana Tomc, ki jo vabim k mikrofonu. Hvala lepa, lep pozdrav prav vsem skupaj tukaj v tej dvorani. Jaz nimam pripravljenega govora, tako kot Marko Balažič pred mano. Ni bilo tako rečeno, pač pa je bilo rečeno, da bomo poklepetali in kakšne informacije prinesli o politiki in o evropskem in slovenskem delu kmetijske politike. Ampak dovolite najprej seveda ob takem dogodku tudi moje čestitke o 35-letnici in kaj bi drugega lahko rekla, čutim samo veliko spoštovanje do vseh tistih, ki sem jih nemalo srečala tukaj, ki ste bili takrat, ste imeli to čast in ste imeli ta pogum, da ste bili takrat zraven. Vam prenašam, ker sva se o današnjem dogodku pogovarjala tudi s predsednikom Janezom Janšo. Lepe pozdrave vsem vam tukaj, njegovim soborcem, osamosvojiteljem in tudi vsem tistim, ki ste dobro delali za Slovenijo v vseh teh letih. Tako da iskrene čestitke tudi v njegovem imenu. Sicer pa dovolite nekaj besed najprej, ki so misli, ki so mi prišle na misel tudi, ko so moji predhodniki govorili. Vidim ta dogodek pred 35 leti, pa tudi današnji dogodek v dveh lučeh. Eno kot ekskluzivni politični moment, kar mislim, da je bil takrat in je gotovo tudi danes, in seveda tudi na nek način boj in prizadevanje za dobrobit kmeta, slovenskega kmeta. Pa se ustavim najprej na prvem delčku, političnem vidiku in vzamem za izhodišče vaše besede, gospod župan Mužič, ko ste razlagali in med drugim rekli tudi to, da čutite neke delitve, da bi bilo treba več sodelovanja, da v občinah to bolje razumete, posebej v občinah, ki so izven urbanih središč. In seveda, da znate sodelovati tudi čez mejo. In zelo, zelo se strinjam z vami. Če kaj, ta hip v Sloveniji veliko stvari nam primankuje, veliko lahko povemo kritičnih besed, ampak vsega pač ne gre, kaj pa jaz izpostavljam vedno in povsod, pa je to sodelovanje.
Mi smo tako razdeljeni, kot mislim, da že dolgo nismo bili. In bilo bi prav, da to, kar ste zapisali na prvem taboru kot pozive in to, kar je zapisano v Majniški deklaraciji, še enkrat zelo skrbno preberemo. Pa ne samo preberemo, ampak se tega tudi držimo. Ker razen prve točke v tej deklaraciji in v Majniški, pravzaprav jaz ne čutim, da bi bilo veliko tega izpolnjenega. In je še ogromno nalog pred nami. V Sloveniji ni čisto prave demokracije, ni čisto prave vladavine prava, ni prav svobodnih medijev in še marsičesa ni. In poleg tega, da imamo najlepšo, majhno, krasno državico, smo znotraj nje zelo razdeljeni. Zato me izjemno žalosti, kadarkoli slišim, da nekdo ni dovolj demokratičen, da se ga izganja, da se po medijih, tudi na naših soočenjih političnih, ne nazadnje, govori o tem, s kom ne bomo sodelovali, namesto s kom bomo sodelovali. Tako da mislim, da bi morali to popraviti doma v Sloveniji, pa tudi v evropski prostor se selijo te debate. Če boste zdaj poslušali malce politiko v nadaljnjih dneh, ko so evropske volitve pred vrati, boste videli, da nekatere stranke temelijo predvsem na tem, da sprašujejo oziroma nas celo izsiljujejo in izključujejo, s kom pa vi ne boste sodelovali. In če boste vi sodelovali z nekom, ki meni ni všeč, jaz ne bom sodeloval s tam. To je napačna smer. Napačna smer v Sloveniji in napačna smer v Evropi. Pa da grem majčkeno pa na kmetijsko politiko, na katero se, bom rekla, ne spoznam v detajle in to pošteno priznam, moje strokovne prioritete so druge, pa vendarle imam kot ena izmed 705 poslank ta trenutek ne samo priložnost, ampak tudi dolžnost glasovati o vsakem predpisu, ki je sprejet v Evropskem parlamentu. To se pravi, da moram imeti o njem stališče. Moram vedeti, a ga podpiram, a ga ne podpiram. Naš ekskluzivni strokovnjak za kmetijstvo sedi tukaj pred nami, je tudi v odboru za kmetijstvo, zagotovo bo potem povedal kakšne detajle. Ampak jaz sem ponosna, da pripadam v Sloveniji stranki, Slovenski demokratski stranki, ki se je vedno borila za Slovenijo in za slovenskega kmeta. In imeli smo nekajkrat vlado, in lahko ste čutili, kaj se je takrat v tistih časih naredilo tudi za slovenskega kmeta. Ne? In imam to, bom rekla, sem ponosna, da pripadam tudi v evropskem merilu stranki, Evropski ljudski stranki, ki je ljudska stranka, ki je stranka, ki dela za kmeta. In boste rekli, pa vendar vam ni uspelo. Poglejte, koliko predpisov je bilo sprejetih. Skupna kmetijska politika Evropske unije, bi lahko rekli, je najbolj obsežna, pa tudi finančno najbolj močna politika, kar jih ima Evropska unija. In v tem trenutku je v težki krizi. V težki krizi. V zadnjih 5 letih je bilo sprejetih zaradi zelenega prehoda ogromno predpisov, ki so naredili škodo kmetov. Zakaj nismo preprečali tega, boste rekli? Vsi ste vendar iz stranke, ki podpira kmete. Zaradi tega, spoštovani, ker nimamo dovolj glasov. Zaradi tega, ker je leva politika v tem hipu močnejša. Vendar vse kaže, da po 9. juniju ne bo več. Zato jaz z optimizmom gledam na to, kaj se bo zgodilo v Evropi z evropskim načinom življenja in z evropsko kmetijsko politiko v nadaljevanju. Lahko bi rekla, da sem bila 5 nazaj ali pa 4 nazaj, no, ko smo videli, kam grejo stvari, bolj pesimistična, ker so šle v napačno smer in se jih nikakor ni dalo ustaviti. Se to vendar vsi razumete. Od 705 poslancev jih more 50% plus 1 glasovati za to, če hočete, da je nekaj sprejeto, če jih pa toliko ni, pa potem tisto ne bo sprejeto. Samo na 2 predpisa, ki sta izjemno škodljiva, bi opozorila. In se jih še da popraviti, bom zaključila z onim drugim. Ne? Eden je uredba oziroma predpisov uporabi pesticidov,
Franci boš ti bolje razložil, kako smo uspeli tudi na desnici prelisičiti levico, da so na koncu koncev, ker smo jim tako pokvarjali njihove ideje, sami glasovali proti svojemu predpisu. Mi smo glasovali za, ker smo menili, da je to že tako ali tako toliko razvodeneno, da ne bo naredilo nobene škode kmetijstvu, sicer so pa hoteli prepovedati vse možne pesticide in s tem ne nazadnje ogroziti tudi prehransko varnost. To jim ni uspelo. Naslednja stvar, ki pa je zelo pomembna in lahko morda naredite celo kakšne zaključke tega posveta, je, da ta spoštovani zbor apelira na vlado, ima še kakšnih par dni časa ali pa par tednov časa, da ko bodo prišli, ko bo prišla ženska je sedaj kmetijska ministrica, v Bruselj na naslednji sestanek ne podpre uredbe o obnovi narave. Ne podpre. Mi v Evropski ljudski stranki smo jo v parlamentu zavrnili, nismo imeli dovolj glasov, stvari so šle naprej, vendar v tem hipu potekajo težka pogajanja med državami članicami, med vladami, med ministri, ki bodo na koncu dali zeleno ali rdečo luč temu, da bodo naredili še več škode kmetijstvu. Ne bi podrobneje govorila in vas utrujala za vsebino zakona o obnovi narave, gre pa za to, da bo veliko področji, na veliko področjih prepovedano kmetovati, tako zelo na počes. Ker smo mi v preteklosti toliko narave uničili, da jo moramo zdaj 10% vrniti nazaj naravi. Ne? In tistih 10%, ko bomo vrnili nazaj naravi, bo oduzeto za kmetovanje. Ne? In še podobne neumnosti noter pišejo. Skratka, mislim, da 17. maja bodo ministri odločali o tem, to podprejo ali ne. Slovenska vlada stoji na stališču, da to podpre. Torej direktno škoduje kmetijstvo. To morate vedeti, da boste vedeli, zakaj se borite. Recimo avstrijska vlada, ki je sestavljena iz desnice in iz zelenih. V Evropskem parlamentu so poslanci podprli zeleni to, ne? Avstrijska vlada pa ne bo podprla, ker bo zaščitila svojega kmeta. Kljub temu, da imajo zelene v vladi. Skratka, da ne zaidemo preveč v podrobnosti, odloča se o kmetijstvu v Bruslju zelo podrobno, ker je kmetijstvo pravzaprav v veliki meri v pristojnosti Bruslja, a ne, in se potem prenaša naprej pristojnost na nacionalne države, kjer pa smo Slovenci, saj veste, umetniki v tem, da tisto, kar Bruselj že itak predpiše zelo na drobno, pa zelo privije, a ne, v Sloveniji privijemo še malo bolj. Tako da jaz vas pozivam, ker ste spoštovana in močna družba pod močnim pokroviteljstvom, da nemudoma apelirate na vlado, da prepreči nadaljno škodo za slovenskega kmeta. Jaz pa, če bom imela to priložnost, lahko samo rečem, da ne, da bom od zdaj naprej delala drugač, ker ne bom delala drugač, ker bom delala točno tako, kot smo delali do zdaj. Zagovarjali bomo interese kmetijstva. V tem boju, bi rekla, zdaj je to postal že kar boj proti, to je mogoče groba beseda, ne, ampak dobesedno zelenemu terorizmu, ki nas je napadel iz vseh strani. Pa ne, da mi nismo za čisto okolje. Smo za čisto okolje. Seveda smo za čisto okolje. Samo po pameti. Tako, da ne bomo škodovali ne ljudem, ne gospodarstvu, ne kmetu. In hvala lepa za vašo pozornost. Najlepša hvala. Predajam sedaj besedo Vidi Čadonič Špelič, podpredsednici Nove Slovenije in trenutno tudi predsednici v Državnem zboru odbora za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano. Prosim. Hvala lepa za besedo, hvala lepa za povabilo.
Rekla vam bom kar dragi prijatelji. Čeprav se ne poznamo vsi osebno, čutim toliko pozitivne energije v tej dvorani, da si upam to reči. Rekla bom še nekaj. Spoštovane kmetice in kmetje, upam, da vas je tukaj nekaj takih, ki si s kmetijstvom služite kruh. Zaradi vas, predvsem zaradi vas sem tukaj. Najprej vas bi rada pozdravila v imenu predsednika Nove Slovenije, krščanskih demokratov, gospoda Mateja Tonina, sama pa kot podpredsednica čutim veliko odgovornost do vas in do slovenskega kmetstva, zato sem tukaj. Vendar za začetek, danes je moja prisotnost tukaj in vse besede, ki jih bom izrekla o slovenskem kmetstvu, posvečena eni osebi. Osebi, ki sem ji rekla prijatelj, ki sem jo občudovala, osebi, ki mi je dovolila reči oče. To je človek, s katerim sem si pred 30 leti v prvem parlamentu delila sobo. To je Ata Oman. Bil mi je vedno za vzgled, danes mi je za navdih. Rekli ste, predsednica odbora za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano sem. Ne vem, če je z mano zadovoljen. Zato, ker ne morem narediti tistega, kar si želim, o čemer so govorili moji predhodniki. Namreč, v današnji politiki v Sloveniji kot predsednica odbora za kmetijstvo, pa tudi kot nekdo, ki je celo življenje delal na tem področju, nimam veliko sogovornikov. 15 let sem delala na ministrstvu za kmetijstvo, tudi takrat, ko smo šli pred 20 leti v Evropsko unijo, pa tudi takrat, ko je bil minister tukaj v prvi vrsti sedeči Franci Bogovič, ki ga sicer imam najprej za svojega ministra, ampak oprostite, tudi za svojega prijatelja. Včasih so bili ministri za kmetijstvo ljudje, ki so vedeli, kaj delajo in vedeli, zakaj so na kmetijstvu. In dragi Franci, priznaj, nismo delili ljudi na tiste, ki so naši, na tiste, ki niso naši. Ljudi smo spodbujali, da delajo v prid slovenskemu kmetu. Ne glede na to, kakšne politične barve so bili, vendar mi smo vedeli, kaj hočemo od njih. Zdaj ti ne vedo ničesar. In to, da nič ne vedo, jih ne odvezuje velike odgovornosti. Se boste spomnili, ko je slovenski kmet dostojanstveno stopil na ulice in zahteval svojo pravico, tako kot pred 35 leti. Niso razumeli, kaj jim hoče sporočiti. Takoj so se usedli in napisali famozni zakon o kmetijsko-gozdarski zbornici s 3 členi, kjer so zbornico, ki je bila moteča, hoteli uničiti. Oni so rekli depolitizirati, tako kot policijo, pa še kaj malce drugega. In ustavno sodišče je vendarle reklo ne. Vsi, ki se malo spoznamo na kmetijstvo in na pravo, jaz nisem sicer pravnika, pravnica sem pa veliko zakonov spremljala skozi parlament, smo se držali za glavo. Branko Tomažič, državni svet, vendar so šli kot tank. Ustavilo jih je ustavno sodišče. Ne pozabite, kdo je podpisan prvi pod ta zakon, ki je hotel uničiti kmetijsko-gozdarsko zbornico. Mimo grede največjo nevladno organizacijo v tej državi. Nevladniki so gor vzeti, a ne da, samo če so prave barve. Zbornica ni bila prave barve. Veste, kdo je bil prvo podpisan? Mateja Čalušić, sedanja ministrica za kmetijstvo. Sprašujem jo javno, jo je kaj sram. Kako bo stopila pred slovenskega kmeta in rekla, da zagovarja njegove interese? Veste, nič jo ni sram. Menda so se v kabinetu pri njej posmehovali. Pa kaj so rekli? Tako kot za mnogo drugih stvari.
Ona se ne trudi, da bi predstavljala slovenskega kmeta doma, še manj pa v Bruslju. Gospa Romana Tomčeva je lepo opisala, kako pomembna je skupna evropska politika. Za slovenskega kmeta veliko mu je tudi dala. In kje se dela, kje se pišejo predpisi in kje se delajo pogoji, kako bomo denar delili. V Bruslju. Vendar gospa ministrica v Bruselj na sestanek ne hodi. V 5 mesecih, odkar je ministrica, je bila tam menda cele pol ure. In bila je tiho. Torej, najbrž je vse eno, se opravičujem, kaj ji bomo pisali iz tega skupa. Najbrž ne bo imela slabe vesti, bojim se, da ne bo šla v Bruselj. In tam povedati, kaj smo želeli povedati mi. Zato bo treba stvari vzeti v svoje roke. Veste, treba se bo upreti. Ta vlada zaščiti vse. Volkove, jelenjad, nutrije, medvedke, hroščke, metulje. Vse razen slovenskega kmeta. Za temu pa ni mar. Saj vejo, da je v resnici slovenski kmet preživel že stoletja. O tem smo danes slišali in čestitke predsedniku Slovenske ljudske stranke za pokončnost te stranke, ki je takrat pred 35 leti naredila veliko in takrat opozorila, kot je bilo rečeno, na družinske kmetije, ki so temelj slovenskega kmetijstva. Veste, slovenski kmet ni nevaren nikomer. Slovenske krave ne onesnažujejo okolja, kot boste lahko slišali od učenih politikov. Na Facebooku piše vse. Tina Gaber prebere to. In potem reče, da bomo v Sloveniji jedli in gojili solato, ob tem pa pozabi, da je 57% slovenskih kmetijskih zemljišč namenjeni živinoreji. Da slovenska krava ne ogroža nikogar, daje nam pa mleko, meso in upajmo, da tudi kmetu preživetje. Tukaj pri vas ne bomo sadili solate najbrž, na veliko, ker ni za to pogojev. V Krškem in tam, kjer je Francinoma, pa so pogoji. Potem fitofarmacevska sredstva na Facebooku piše, da so nevarna. Ukinimo jih. In se nič ne vprašamo. Kako boste vi zaščitili svoje vinograde? Kako bomo tudi mi, ki imamo majhne vrte, vendarle poskrbele, da bo zelenjava rodila tistih par vrstic, krompirja, seveda, tam hrošče koloradske poberemo. Ampak ne bo krompirja, veste, če ne bomo pravilno kmetovali. Da, potrebno se je ozirati v zelen prehod, ne pa v zelen prepad. To je zame velika razlika. Rada bi rekla hvala evropskim poslancem, ki so preprečili, da je bila ta famozna zelena direktiva o prepovedi škropiv po domače oziroma fitofarmacevskih sredstev za zdaj zaustavljena. To pa še ni rečeno, da ne bojo ponovno prišli z njo na plano takrat, če bojo imeli večino tako, kot smo slišali. Pravzaprav v politiki je treba znati seštevati in v politiki se stvari delajo z večino, ker samo tako lahko dosežeš svoje cilje. In naš cilj tukaj doma in naš cilj tudi v Evropi mora biti zaščititi slovenskega kmeta. Vseeno moram ponoviti, kaj vse slovenski kmet je, morda nas pa poslušajo. Prideluje hrano, obdeluje krajino, skrbi za turizem, skrbi za slovenske vrednote, skrbi za ohranjanje slovenskih družin, slovenskega jezika.
enostavno skrbi za slovenski narod. Razni GEN-I-ji za to ne skrbijo. Tisti skrbijo za žep enega ali več posameznikov. Zato sem vesela, da vas sem lahko tudi nagovorila kot predstavnica slovenskih krščanskih demokratov, ki se zauzemamo med drugim tudi za ohranitev tradicionalnih krščanskih vrednot, tistih vrednot, za katere bo kasneje moj prvi predsednik, na vse zadnje tudi vaš, ker je prvi predsednik vlade, gotovo povedal, na krščanskih vrednotah je nastala Evropa in Evropa bo tudi obstala na krščanskih vrednotah. In ker sem prepričana, da vsi mi tukaj spoštujemo te vrednote, si jih želimo živeti, jih se trudimo živeti, sem prepričana, da bomo šli tudi na te prve volitve zdaj, ko bo prilika, da ne samo govorimo in jamramo, od tega nima nič slovenski kmet, ampak da se moramo zavedati, da bo treba prevzeti odgovornost, tako kot je rekel predsednik Slovenske ljudske stranke, treba bo prevzeti odgovornost, temu se reče sicer, treba bo prevzeti oblast. Smo pripravljeni? Smo. Začnimo 9. junija, pejmo na volitve, izvolimo ljudi, ki predstavljajo naše vrednote in tako se bo začelo novo poglavje, predvsem Evropske unije, ki ga v resnici vsi potrebujemo. Hvala lepa, da ste me poslušali. Najlepša hvala. Naš zadnji gost v tem drugem delu pa je človek, ki ga res ni potrebno posebej predstavljati. Prvi predsednik slovenske vlade, potem še minister, večkrat poslanec, evropski poslanec, predsednik odbora za ohranjanje vrednot slovenske osamosvojitve, Lojze Peterle. Prosim. Spoštovana gospa županja, spoštovani gospod župan, drage brike in spoštovani brici, evropejci s slovenskim srcem, spoštovani kandidati in še seveda sedanji poslanke in poslanci. Brez spomina usahnejo korenine, brez korenin pa ni rasti. To, kar se je tukaj dogajalo pred 35 leti, je vredno trajnega spomina, ko gre za slovensko politiko in za slovensko korajžo. Jaz danes tukaj ob že omenjenih pokojnih pogrešam Marjana Trpina, Brunota Podveršiča in Petra Stresa. To so bili možje. Možje, ki so z eno posebno slovensko gostoto in odgovornostjo zaznamovali čas v vaših krajih, pa ne samo tam. Srečevali smo jih povsod po Sloveniji, ko smo takrat postavljali odbore, imeli kongrese, imeli tabore in tako naprej. Brice smo čutili na naši strani in od tukaj smo doživeli z obeh strani meje izredno, bi rekel, močno podporo in močno razumevanje za tisto, kar smo se namenili storiti. Jaz se z veseljem spominjam tistega lepega dne tukajle, pred 35 leti, en teden po tem, ko je Tone Pavček prebral Majniško deklaracijo v Ljubljani pred mnogimi tisoči. In tudi tukaj je bilo nekaj tisoč ljudi, ker jim ni bilo vseeno. In prej je
gospod župan Božič omenil tisti znameniti Smoletov dežnik. Jaz sem bil en čas pod tem dežnikom skupaj z Ivanom Omanom, s Pučnikom, ampak tamle jesen enkrat smo videli, da nima smisla in smo to marelo zaprli in smo ustanovili Demos. Danes je to skoraj da nezamisljivo, da bi 6 slovenskih strank pozabilo na svoje posebne interese in se združilo v skupen slovenski interes. Demosu je to uspelo, ne glede na to, kaj si kdo misli o slovenskem značaju. 6 strankam je uspelo vsaj nekaj programa izvesti in bom tudi ob tej priliki rekel, kot sem rekel že ob 15. obletnici slovenske samostojnosti, osamosvojili smo se, osvobodili se, pa še nismo do konca. In rad bi se spomnil ob tej obletnici, da je slovenski kmet plačal največjo ceno totalitarizmu. Ne vem, če poznate vsi zgodbo Toroševe družine. Bili so na partizanski strani, pa je sin partizana padel, ker je bil sin kulaka. To povem zato, ker se govori, da je bila Primorska čist drugačna od Dolenjske. Veste, ko je revolucija zahtevala svoj davk, smo ga plačali v vseh slovenskih pokrajinah. In jaz sem, ko smo se spominjali v nedeljo Danila Zelena, ki je padel na Mali gori in to je bil prvi spopad z okupatorjem v Sloveniji, smo se spominjali, kaj je to takrat pomenilo in nisem zaključil pozdrava z običajnim smrt fašizmu, svoboda narodu, ampak sem rekel smrt vsem totalitarizmom in svoboda vsem narodom, ker pri nas še zmeraj ločimo, fašizem in nacizem so za ene totalitarizmi, komunizem bi dajali pa pod svobodo. To glede na to, kar smo sklenili 25. maja 91. leta in proglasili dan kasneje, torej takrat je France Bučar rekel kot predsednik slovenskega parlamenta, da je končana državljanska vojna. Pred 2 leti se mi je zgodilo, 2-krat, 3-krat pravzaprav, enkrat pred Šestico, enkrat pred Maxi Marketem, tretjič spet na Trgu Republike, 3 mladi ljudje, ki niso živega fašista videli. Moj oče ga je, ker je ureničil in narabil 2 lagerja preživo in je prišel potem peš domov iz Italije, iz Reničija. Ne? Ta je vedel, kaj je bil fašizem. Ne? In ti ljudje so mene zmerjali sred Ljubljane za fašista. Veste, pri nas se govori terminologijo iz leta 41, 42 in tako naprej. Ne? V prilog temu, kar je bilo o naši polarizaciji že povedano. Ne? In še nekaj bi rekel, lejte, jaz sem zanič malce pogledal številko 57, ki je nekaj izredno pomembnega, ampak not ne boste našli prispevka v slovenskem kmetu. Zanimiv. Me pa ne čudi, da je Slovenska kmečka zveza, bi rekel, Oman ni bil sam, imel je močno ekipo, Zagožna, Erjavca in tako naprej, ampak da je prav po tej liniji prišlo do prve lastovke. In Oman je postal en simbol Slovencev. Ni govoril samo kmetov, oziroma tako bom rekel, niso ga poslušali samo kmetje. Vsi so ga pa razumeli kot poštenga, razumenga, tudi zelo razgledanga človeka. In ne bom pozabil zlasti tistih njegovih besed, na volitve gremo, da zmagamo. In se strinjam, da se nekaterih stvari ne da narediti drugače, kakor da prevzameš oblast. In pomladna stran je doslej, se pravi v 34 letih, je vodila to državo približno 1/4. Na Slovaškem je lahko Nova smer vladala 2 mandata zaporedoma,
na Mačarskem še več, na Poljskem podobno, v Estoniji in tako naprej. Torej, mi imamo eno mešanco starega in novega in to staro zgleda, da se celo krepi. Pa ne mislim samo na poklon Čebinam in na ukinitev muzeja slovenske osamosvojitve. Prej gospod župan omenil še eno zadevo, mala Švica. Jaz sem bil tisti grešnik, ki je nekoč govoril, da bi bili lahko druga Švica. Jaz rekel, bi bili, nisem rekel, da bomo. Ne? Ivan Oman je pa malo pred smrtjo rekel, mi bi bili lahko druga Švica, če bi delali tako kot Švicari. Pa ni mislil, da je treba Švica, da je treba tuk delati, da od tebe teče. Če bi toliko skrb držali kot Švicari, bi bilo treba vsakmu malo manj delati, ker zdaj gre večina naših energij v borbi proti drugim. Mi zgubljamo energije z alergijo do drugega, ki ni tak kot sem jaz. Ne? Pa pravna država deluje v Švici in tam malo drugače je bilo tudi besedo poštenje kot pri nas. Ali pa pri nas bolj bi bilo razumljivo, če bi rekel, korupcija. Ne? No, in ne bi želel preveč tega časa vzeti, ampak takole bom rekel, približno 80 let je, odkar je bila končana druga svetovna vojna in mene kot zgodovinarja zame zanimivo, da so se zadnje in ključne bitke prve svetovne vojne zaključile tukaj le v Posočju, da so se zadnje bitke druge svetovne zaključile tlele nedalec stran v okolici Trsta, da je tukaj potekala železna zavesa in da so ljudje v Vrhpolju tisti dan pokazali, da so pripravljeni da tudi življenja, ko je prišlo do napada jugoslovanske armade. Torej, prva vojna po drugi svetovni vojni v Evropi je zadela Slovenijo. Potem pa vemo, kakšno pot je imela naprej. Torej, mi živimo na enem zelo prepišnem terenu. Če je mir, nam gre dobro, če je pa vojna, pa plačamo. In zdaj smo pravzaprav v vojni. In vojna v Ukrajini in v Izraelu, breku, ima marsikaj skupnega, če tako rečem. In obe drži gor koncept sovražnika. Koncept sovražnika pomeni ideologijo, ki je prepričana, da narediš boljši svet tako, da izločiš, izrineš, likvidiraš, onemogočiš tistega, ki ni na tvoji liniji. Jaz sem 42 let preživel v takem sistemu, nekateri, ene med vami poznam že od leta 68 in sem posebej vesel, da vas tudi danes vidim. Torej ste to tudi doživeli. Jaz ne bi rad tega več doživel. In jaz sem mislil, da smo res zaključili z dobo koncepta sovražnika, ki pozna naše pa drugorazredne. In eni ste na to že upozorili. In kar mene veseli in na kar sem ponosen, je to, da sem sodeloval lahko zaradi zaupanja ljudi v nekem projektu, ki v slovenski zgodovini nima primera in nas je spravilo v dostojanstvo naroda z lastno državo in z demokracijo, takrat smo dokazali, da je možen slovenski skupaj. Ni bilo revanšizma. Povabili smo takrat na opozicijo, zmenili smo se, kako gremo na plebiscit, zato je imel plebiscit tudi tako visoke številke, ki so vsem v svetu povedali, da gre za res. Ne bom govoril o vseh zadevah, ki niso bile ravno v skladu s tem, ampak v ključnih trenutkih lahko rečem, da smo bili enotni in so potem vprašanja, kdo je prvi prišla na vrsto ali kdo bo prvi malce kasneje. Ne? Torej, takrat smo tukaj le v Vipavžah poslušali zahteve, ki so jih formulirali kmetje in smo jih vsi podprli. Šlo je za svobodne volitve, šlo je za suvereno Slovenijo. Kaj pa danes poslušamo? V Ljubljani sem danes gledal, zbirajo, propagirajo podpisovanje za
splav kot temeljno pravico, kar je v popolnem nasprotju s prvim členom Evropske listine temeljnih pravic, v katerih piše najprej prvi člen je spoštovanje dostojanstva vsakega, drugi člen pa govori o pravici do življenja. Problem Evrope je ne samo, ali bomo pomagali Ukrajini, ali bomo dobili še koga zraven Zahodnega Balkana. Problem je v tem, da se v nekaterih bistvenih stvareh ne ujamemo, se ne razumemo. Lejte, moja hčerka, pa ne brez, da je tukaj le šel v to smer, ampak ker sem se ravno z nekom o tem že danes pogovarjal. Moja hčerka se, naša hčerka se je rodila pri 7 mesecih. In jaz bi rad biologe, teologe, filozofe, ideologe, politike vprašal, a je bila 1 uro prej že človek ali še ni bila? Ali je bila človek, ko je bilo pol zunaj, ali še le takrat, ko je bilo vse zunaj? Lani je preživel eden, ki se je rodil pri 5 mesecih in živi. A je bil 1 dan prej skupek celic? Lejte, to so zdaj huda, huda vprašanja, ampak lejte, če mi življenje ne bomo resno imali, pa ne govorim zdaj o demografski zimi samo, ne? Če resnice ne bomo imali zares, če dostojanstva ne bomo imali zares, je tudi Evropa brez veze, bom rekel po domače. Ne? Mi se moramo zediniti, kaj je svoboda, kakšen odnos bomo imeli do življenja, kakšno solidarnost, pa tudi kako bomo gledali na kmeta. O tem je bilo že izčrpno povedano. Ne? In tudi demografska zima. Jaz nisem nikoli navijal za to, da bomo imeli vojake pa delavce. Ne? Ampak ko govorim z mladimi ljudmi pa v Sloveniji, ob tem, da v moji generaciji se rodilo 33 tisoč ljudi, lani pa v Sloveniji 16 tisoč. Jaz jih sprašujem, a imate idejo, kako bo zgledal človek, pa kateri jezik bo govoril, kako vam bo pomagal v zadnjih urah? Lejte, ni več ljudi, jih ne dobimo. Včasih rekli, bomo Bosanca dobili. Danes ga ne dobiš, ker gre v Nemčijo, ker ima tam Jurija več. Stvari so zelo drugačne kot pred 30 leti. Se spomnim, kakšno navdušenje je bilo tukaj, kakšno navdušenje je bilo 8. aprila, kakšna korajža je bila potem, ko so nam pobrali orožje na dan izvolitve moje vlade in tako naprej. Kako smo stali na Brdu, ko 28. aprila 91. leta je pučnik vsakega predsednika stranke vprašal vsi za to, da gremo do konca. In vsi smo rekli, da gremo do konca. 6 predsednikov Demosa. Jaz vem, da so bili spiski, da so bile lokacije, da so šli iz Beograda Ruse vprašati, ali naj počistijo ali ne, pa niso Rusi ravno pokimali. Pa mogoče zato danes tukaj lahko stojim in govorim. Lejte, mi smo takrat vse tvegali, smo prišli skozi, smo uspeli, ne, in je danes malo čudno gledati, bi rekel, norčevanje iz tega, ne, omalovaževanje. Namesto da bi živeli iz tega, kar nas je povezal, kar lahko tudi skupaj praznujemo, da bi bili pripravljeni za en nov slovenski skupaj, ki je nujen in mora biti tudi mogoč, ne, bi rekel, ta situacija zdaj le mene zaskrbljuje. Mi pa marsikaj od tega, kar sem slišal od eminentnih predstavnikov naših in kandidatov, mi daje upanje, da bomo vendar našli skupni jezik za tisto, kar je treba še narediti. In zaključil bi takole, 20 let potem, odkar smo v Evropski zvezi. Mi slišimo subtilno propagando Bruselje ke Beograd. Veste, to se širi po šankih, takole sem in tja, še na koru, kakšen ga sliše, še saj lojze se, kaj pa je to? Ne. Lejte, od 1. maja 2004 smo tudi mi Bruselj. Vsi naši poslanke in poslance so Bruselj. Vsak minister, ki gre celo, če nič ne pove, kot je rekla gospa Čadoničeva, je Bruselj. Če je tiho, je pusto vsem drugim odločati. Isto velja za tizga, ki se nekega glasovanja ne udeleži, se ne opredeli, ne? Ne bi šel v debato. Skratka, hudirjev pomemben je, koga imamo mi v Bruslju. Pa bom si avstrijski primer še dodal. Franz Fischler, super ime, kmetijski minister Avstrije, tudi kmetijski komisar za kmetijstvo.
je bil tuk močan s pomočjo avstrijske vlade, da je v veljavu v evropskej kmetijski politiki pozornost do takih kmetov, kot jih imamo pri nas. Ne, ne do unih v Franciji z 200 ali ne vem koliko hektarov ali v Nemčiji ali na Nizozemskem, ampak za takole kmetovanje, kot je pri nas. Ne, je rekla gospa Čaniča, butično. Ne. Butično je pa tako, da je malo manj, ampak je pa visoke kvalitete, zato ima lahko tudi višjo ceno. Ne. Lejte, vidite, da bi vam rad veliko povedal, ampak mislim, da bo spodobno, če zaključim. Jaz bi rad zaključil z eno veliko hvaležnostjo tistim, ki so omogočili Vipov že pred 35 leti. Veste, to je bilo sporočilo tako kot od papeža, ki je rekel, ne bojte se. Slovenski kmet je takrat dvigal slovenska srca in slovenske duše. In danes, seveda, je njegov status malce drugačen. Jaz sem gotovo, ne zato, ker sem čebelar, ker imam tudi približno kmetijski status, sem čebelar. Ne? In to, kar je bilo povedan, se strinjam, lejte, ne moramo živeti v državi, v kateri je zverina več vredna kot je človek. Veste, koliko ljudi se name obrnil, pomagaj, ni odškodnine, ovce kolje in tako naprej. Lejte, to bo bolj, da ne govorim v tej smeri. In iz Bruslja lahko tudi kaj, poseben ga pride. Ne? Zdaj, velik dosežek Bruslja, da moraš biti tak zamaš, da ne pade s flaše. Ne? Ne, nekaj tazga, mislim, da je zdaj. Ne? Ja, Bog pomagaj. Ne? Mislim, to je zdaj bruseljska velika zgodba. Ne? Lejte, vidite, se bojim, da se bom še bolj razživel, ampak ko gledam županjo Franko Padovan iz Števerjana, ki stoji tukaj tako, da ni zapovedati. Ne? Gospa županja, jaz vam želim, da naberete tu glasov, da boste 10. slovenska poslanka v Bruslju. 9 imamo zagotovljeni. Če bi prej vedel, bi prosil prijatelje na Južnem Tirolskem, da vas dajo malo više, ne, na listo. Gospodu, ki pa tlele je sedel nek mož, ki je kandidat, da nadomesti gospo županjo, Marjan Drufovka. Ne? In mu želim, da mu to tudi uspe in jaz sem prepričan, da mu tudi bo. Torej, lepa hvala, ste me tako dolg poslušali, že dolg nisem imel tako dolgega govora. Pevcem še posebej in vsem, ki ste poskrbeli za tale spomin na tiste čase. Veste, enkrat bom končal z Dostojevskim, čeprav gre za osebno zadevo, ampak on je rekel, če ti je hudo, te lahko reši mogoče samo en lep spomin iz mladosti. No, ampak bomo to osebno stvar prestavili na raven naroda. Torej, Vipavže so zelo lep spomin iz slovenske pomladne mladosti. Se pa zelo strinjam s tem, kar je rekel predsednik SLS-a. Pejmo v poletje. Hvala lepa. Časi so se spremenili, človek se z njimi spreminja, postaja drugačen v svojih željah, v delu, v stremljenju po boljšem. Briški pesnik Zorzut napoveduje za kmeta nove in lepše čase. Ali so ti časi res prišli? Prisluhnimo. Brda, brda. Oh,
Med nami so nocoj tudi še nekateri ugledni gostje, poslanci, profesori, predstavniki kmetijskih in vinogradniških združenj. In pripravljalni odbor tega slovesnega večera je v prejšnjih tednih tudi izbral nekaj vprašanj, krajših vprašanj za te naše nocojšnje goste. Začeli bomo s Francem Bogovičem, evropskim poslancem. Kar prosim, da bomo malo improvizirali. Že dva mandata ste v Evropskem parlamentu. Zanima nas, če je vaše mnenje torej o kmetijski politiki v Evropski uniji, če je dobra ali je slaba za Slovenijo in zakaj? Prosim. Lep dober dan vsem skupaj in najprej lep pozdrav Brike Brici, spoštovani organizatorji današnjega srečanja. Hvala kulturnikom za vaš program. Kultura nas je obdržala, da se lahko danes pogovarjamo o našem jeziku v naši državi. Hvala tudi Lojze tebi in tvoji generaciji, da smo ustanovili državo v začetku 90-ih, na prelomu 80-ih, 90-ih. In predno odgovorim na to vprašanje, ker rečem, da sem tudi sam ponosen, da sem bil v unijonski dvorani, da sem kot mlad agronom takrat spravil ljudi z druga konca Slovenije, z krškega konca v Ljubljano. Mal mlajši je Franci od tebe, bila sva županska kolega takrat se tikala, mrviče je dost nor, da smo šli not, pa kot je bilo rečeno, kar malce okoli sebe pogledali, kako bo, ko bomo šli ven, ko smo tiste prve zahteve dali kot zaključke tistega srečanja, da želimo živeti v samostojni državi in da živimo biti v parlamentarizmu in pa da se bodo spoštovali človekove pravice. Vesel sem tudi to, da smo resnično takrat Omano Zagožno in ostalim, ki so bili danes to omenjeni, prisluhnili in da so ti možje v tem letu, ko se je tudi ta tabor to organiziral, bili sposobni narediti to, kar je Lojza omenil, da so en drugim pomagali ustanavljati stranke in narediti demos, iz katerega smo pravzaprav naredili Slovenijo. Mogoče je neki simbolike v tem, tukaj je tudi to danes, da smo tri pomladne stranke zbrane. Sam si delim ali pa si dovolim reči, da se da sem mal poseben, ker sem bil enkrat izvoljen v Evropski parlament skupaj z na listi z Lojzetom Vido Čadonič Špelič, z Lojzetom kot nosilcem, drugič sva bila z Romano na tej skupni listi, tako da smo na nek način tu tudi prepleli to Evropsko ljudsko stranko, kajti v Bruslju, v Evropski ljudske stranki govorim, delujemo skupaj. Kmetijska politika je tista, ki bi je ne omenil, zato bom dovolil vseh ljudi, ki so bi danes omenjen tu, pozdravče Cirila Smerkolja, ministra v vladi Slovenije. Ciril je bil pri vseh teh taborih in pri protestih in vsem, bil pa tudi minister, ki je začel s kmetijsko politiko in ko smo tudi potem vstopili v Evropsko unijo, se imamo zahvaliti tem vladam, katerim je bil tudi Ciril, Franci bud kasneje kot minister, da smo vstopili v Evropsko unijo približno z malce slabšimi pogoji kot nekatere države takrat članice, pa precej boljšimi pogoji kot marsikatera druga država od teh desetih, ki je leta 2004 vstopila v Evropsko unijo. Zdaj smo bili, kar se vsaj teh sredstev tiče, ker tam se pri kmetijski politiki veliko denarja govori, ker primerljivi ali pa malce slabši od tega evropskega povprečja za razliko od drugih. Zdaj, kaj evropska kmetijska politika prinaša in bit te politike od 60-ih let na hran tlačno Evropo, kasneje tudi za dobro politiko se ukvarjati z viški hrane, ki so bili v 70-ih, 80-ih letih, predvsem omenjen je bil Franz Fischler, ki je kmetijski proizvodni komponenti dodal komponento razvoja podeželja, politiko do malega kmeta, kot je bilo rečeno, in pa tudi zdaj v zadnjih perspektivah, ko se veliko omenja tudi okolje. Zdaj, Slovenija dobi okvir iz Evropske unije, znotraj katerega je nekako treba se tudi znati vrteti. Fajn je pa tudi, da imaš pri vse praščišeno, kaj bi rad, kam bi rad prišel in kako se bo znotraj te kmetijske politike znal vrteti. In jaz tako rečem, da bolj v tem drugem delu včasih pogreša malce več smelosti, tu so bile danes omenjene tudi prevzemi kmetijskih podjetij,
tudi odbor bo obravnaval te probleme, kajti poleg panvite, pa perutnine, pa še koga druga, je kar nekaj tega se zgodil in v tem delu imamo problem, kako strateško se postaviti, kako znata okvir evropske kmetijske politike mogoče tudi malce boljše izkoristiti. Če pa sam, ki sem dejal, da živim na vzhodu države, naredim primerjavo in grem lahko samo, ne vem, par deset kilometrov Hrvaško Zagorje pa malo naprej, pa tudi vidim veliko razliko med državo, ki je 20 let v Evropski uniji in tisto, ki ni. Tako da sam želim in sem po naravi optimist in tudi rajši se z lepimi stvari pohvaljen, kot samo pograjam. Tako da jaz mislim, da slovensko kmetijstvo bi dosti drugače izgledalo, če ne bi bilo v skupni evropski kmetijski politiki in sam ocenjujem, da nam je skupna kmetijska politika pripomogla, da je kmetijstvo danes takšno, kakršno je in če kje vidimo, recimo tu imamo direktorja zadruge, pa številne briške vinarje znane širom po svetu, na malem vašem koncu vidimo, da je da so rezultati in da, da se imamo resnično s čim tudi, tudi za pohvaliti. Zdaj, res je tudi to, ko govorimo o 90-ih let, pa do danes se je svet precej postavil na glavo. Bili smo, ne vem, globalizacija začela 90-ih let, zdaj nas Kitajci učijo izdelovati avtomobile. Takrat jih je bilo dve tretjine lačnih pod pragom revščine. Tako da v tem delu tudi omenjena bo demografija, ki igra pomembno vlogo in se bo po mojem prepričanju tudi Evropa morala znati in znati uokviriti, da ni več to tista Evropa, ki je imela, ne vem, leta 1913 25% svetovne populacije, velik gospodarski, tehnološki napredek ali pa prednost pred ostalimi, ampak da danes živimo na svetu globalno, približujemo se tej 9 milijardi in delež, ki ga predstavlja Evropa, je vedno manjši. Romana rada spregovori o teh kazalcih demografije in to nas tudi nek način uokvirja. Zdaj, v Evropskem parlamentu sodelujem z Herbertom Dorfmanom, v vaših koncih zelo dobro poznanim poslancem iz Južne Tirolske. Gospod Trpin mi je prej dejal, da je da najbolj poznan italijanski poslanec v Furlaniji. In moram reči, da smo v zadnjem mandatu imeli zelo veliko dela z tem, kaj je v bistvu zraslo na dediščini tega zelene ideologije, ali pa drugače rečeno na dediščini leta Grete Thunberg, to je bilo leto 2019, ko smo dobili v Evropskem parlamentu, pa žal tudi v Evropski komisiji nek sestav, ki je najbrž malce precej idealistično gledal na, na, na ta zeleni prehod in po mojem globokem prepričanju naredil zelo veliko škode. Sam sem bil v Evropski ljudski stranki zadolžen za to danes dvakrat omenjeno uredbo o trajnostni rabi pesticidov in moram reči, da sem ponosen, da je to v bistvu, da smo zelo veliko naredili, da si štejem tukaj tudi zasluge, da smo to uredbo ustavili in to je v bistvu edina uredba iz zelenega dogovora, ki je neslavno končala in je Evropska komisija se poslovila od nje. Vse ostalo je tudi za našim prizadevanjem, za veliko spremembami prišlo v, v skozi. Tako da izzivov je zelo veliko, da je kmetijstvo v Evropi marsikaj narobe, so nas opozorili evropski kmetje, upravičeno, tudi sam sem bil med njimi lansko pomlad, ko so v Sloveniji takoj za Nizozemci prvi se postavili na ceste in sam te vzroke delim v tri vzroke vidim, eno je ta cenovni položaj, drugo so ti okoljski pritiski in tretji zelo liberalen pristop do uvoza hrane iz ostalih delov sveta. In to mislim so tudi eni ključnih izzivov, ki bo, na katere bo potrebno odgovoriti. Komisija, kot smo že dejali, je popustila v nekaterih elementih, poleg te uredbe, ki je bila že danes omenjena, še kar nekaj drugih olajšav, pa ne bom šel v podrobnosti, ki olajšajo delo kmeta, zmanjšajo tudi neka birokratska bremena, ki so tudi zelo, zelo, zelo veliko breme, breme kmetijstva. Tako da, če pogledam na naše, pa tudi evropsko kmetijstvo, jaz mislim, da eno od velikih izzivov bo, kako resnično zagotavljati manjšim kmetijam obstoj. Koncentracija kmetijstva se zelo dogaja, marsikateri sklad
velik kapital, ki je prej nalagal v nepremičnine, je se preselil v kmetijstvo, ne samo v Evropi, širom po svetu, tako da tu imamo ta problem, tako da ta tako imenovan capping, zgornja omejitev, koliko hektarov naj bo vključenih v kmetijsko politiko, se bo zagotovo moral zgoditi, tudi v povezavi z eventualno širitvijo proti Ukrajini, Zahodnemu Balkanu, kjer so zopet velike te kmetijske površine. Zelo velik problem, ki je nam lasten v Sloveniji, pa še marsikateri druge države, je starostna struktura, podpora mladim kmetom, mladim prevzemnikom, ki je deležen zdaj večje podpore in mislim, da bo ta del tudi moral biti zelo, zelo upoštevan. Pri tem zelenem prehodu in pa pri teh okoljskih zadevah smo zagovorniki bili v Evropski ljudski stranki tega, da naj o tem, kako se bo kmetovali, ne vem, kakšen avtomobil bomo vozili in vse te stvari, ki so bile precej čudne sprejete, naj o tem ne odločajo komisarji in pa uradništvo v Bruslju, ampak naj to stroka, trg, ljudje odločajo. In upam, da bo šlo v prihodnosti v tej smeri, optimistem, tako kot je Romana dejala, da bo sestav Evropskega parlamenta takšen, da bo sprejemal bolj normalne predpise, uredbe, direktive, bolj po meri te zdrave kmečke pameti in da bo v prihodnem mandatu mogoče manj teh nerazumljivih usmeritev. V Evropski ljudski stranki smo si kot si osnovne tri usmeritve zadali zagotoviti varnost v Evropi na številnih področjih, od vojaške, prehranske, energetske. Na drugi strani to, kar je bilo rečeno, konkurenčnost gospodarstva, da ne bomo z birokracijo pa z predpisi ovirali od kmetijstva do industrije in to, kar je spoštovani kolega Lojze tudi omenil, zagotoviti evropski način življenja. Sam sem aktiven na konceptu, uveljavljanju koncepta pametnih vasi, kjer je bil osnovni cilj, zakaj sem se tega lotil, kaj narediti v Evropi, da bomo imeli posebno skrb za podeželje, da bo ostalo poseljeno. In evropski način življenja bomo v Evropi obdržali, če bo poseljeno podeželje. Poseljeno podeželje pa še vedno dela ta evropski kontinent lepši od ostalih in trdno sem prepričan, da bo tako tudi v prihodnje. Iskrene čestitke za današnji dan, čestitke vsem, ki smo takrat sodelovali pri teh taborih in upam, da bodo te zahteve, ki še, kot je tudi Vitomir lepo povedal, še niso vse izpolnjene, da bodo čim prej in da bomo se ob naslednjih obletnicah imeli možnost kakšno več obkljukati, kot smo jih mogoče danes. Lep večer še vsem skupaj in pa še enkrat hvala za priložnost, da sem vas lahko nagovoril. Hvala. Najlepša hvala. Z nami je tudi Peter Gregorčič, sicer nosilec liste stranke SLS za evropske volitve. Kakšno kmetijsko politiko boste zagovarjali, če boste izvoljeni v Evropski parlament? Hvala lepa in lepo zdrav. Lepo je biti med vami, izjemno veliko vas je. Tudi v mojem imenu čestitke ob današnjem dnevu in današnji obletnici. Menim, da so in smo politiki poslani od ljudi za ljudi in zato je zelo pomembno, da se ljudem prisluhne, da se gre in vpraša slovenskega, evropskega kmeta, kaj želi, se mu prisluhne in to tudi politika uresniči. Mislim, da mora biti tole vodilo in če bi to bilo vodilo tudi v tem mandatu, zagotovo danes ne bi poslušali o težavah kmetov in o protestih evropskih in tudi slovenskih kmetov. Menim, da se moramo najprej vsi skupaj zavedati, kaj je vloga kmeta v naši družbi. Brez kmeta ni hrane, to pozabljamo. Kmeta imamo včasih za nekoga, ki je tam odrinjen na rob, kot je bilo tudi tukaj zapisano in to moramo spremeniti, dati mu moramo srednje mesto, zaradi tega, ker je prehranska varnost ena od treh ključnih varnosti, kot je tudi Franci preomenil, poleg obrambne in energetske je ta izjemno pomembna za naše preživetje. Če bom izvoljen, se bom vsekakor zauzemal za malega človeka, za ljudi, za tisto, kar nas dela kot skupnost in za tisto, kar pač potrebujemo za naše vsakdanje življenje. Vsekakor pa menim, da moramo se upreti nesmiselni birokraciji, to, kar je tudi gospod Peterle povedal, tudi sam večkrat rečem, ne želim si Evrope, katere največji dosežek je zamašek na plastenki, ki ga ne morate otrgati. S tem okolja ne bomo rešili, bomo pa potopili našega kmeta, naše gospodarstvo in s tem uničili našo blaginjo.
In mislim, da malo zdrave pameti in posluha do ljudi, zato smo tudi izjemno veliko na terenu, bi in bo veliko spremenilo. Torej, hvala lepa in lep in praznični dan še naprej. Najlepša hvala. Sedaj pa pridimo še Brda. Zadnje vprašanje je za direktorja Kleti Dobrovo, Silvana Prinčiča. Pršoljo, pardon. Sem slabo napisali. Ki ga vabim k mikrofonu, seveda. Ga bom prej vprašala, kaj vam pomeni število kooperantov zadružnik Leti na Dobrovem, ki je največja v Sloveniji. In še čisto osebno, če bi svetovali mladeniču, ki bi želel postati vinar, da bi s to potjo, poklicno potjo, začel v današnjem času. Spoštovani visoki zbor, danes, ko sem to poslušal, so me obhajale spomini na tisti dan pred 35 leti, in še tisto, kar je bilo malo prej, ker to v Brdih se je rodilo zaradi tega, kukor se je verjetno že pred 100 in več leti, pač ker ljudje niso bili zadovoljni z okoljem, z dejstvi, v katerih živijo. In med drugim tudi tle je nekje Boris, mislim, da današnji večer ne sme miniti brez tega, da pove tudi Boris, ki je bil takrat tudi tist, ki poganja, tist na traktor je to kar dan, ki poganja vse ostalo. No, kar se pa tiče tega, kar ste nekako vprašali, ne dvomiti v Brice. Pred stoletji, pred 35 leti in zdaj smo naredili vse, vse generacije. Tudi Švico bi lahko dosegli, Brice ni, problem poganja, da bojo še več delali. Bolje je problem, kako ustaviti, da bi še kaj druzga, ne, še kaj druzga naredili. Če nam odprete malo bolj vrata, da naredimo, da dohitimo tisto, kar je bilo mogoče v preteklosti malo zavrto, ne, bomo vse naredili. Je tudi dovolj mladih, seveda v kmetijstvu se dogaja koncentracija, vse to. Ne bojo pol hektara in bomo tekmovali in tri kravice z ne vem kom. Ampak to, kar nam je dano, do zdaj upam, da smo koristili po najboljših močeh, vedno se jezimo, včasih na Ljubljano, včasih na Bruselj. Zdaj nismo več tako, da bi rekli, tako rečemo nekaj, ja, krivi so drugi. Ne? Resnično. Oman je v unionski dvorani rekel, oblast, ki nima ušes, nima tudi glave, da bi vladala. In to velja tudi danes, leva, desna, kakorkoli. Vsako priložnost se lahko izkoristi, dobro ali slabo. Ne, ne s prstom kazati, ampak iz tistega, kar je, naredi, tako ko je molitev svetega Avguština. Ne se sekirati za tisto, kar ne moreš spremeniti, sekiraj se za tisto, kar lahko. In v Brdih je kar nekaj živih zgledov. Danes so bila omenjena številna imena, nekaj je še tu pričujočih, ne, da iz tistega, kar je na voljo, se naredi. In še eno, ko je bil Ivan Oman tu na enem prazniku Češanj in smo v Cirovem gledali čez mejo. Je rekel, tu sem pa res ponosen, da sem Slovenc, ker z te strani meje je celo lepš obdelano, kukor na, ali pa enako, ko na drugi strani. Tudi te nove generacije, ki prihajajo na tak ali drugačen način, mislim, da koristimo tisto, kar nam je dano, vi pa poskrbite, da bomo imeli priliko še kaj več narediti. Hvala. Spoštovane in spoštovani, naš večer se je tako, slavnostni večer se je približal koncu. Dovolite mi, da se najprej zahvalim tistim, ki so izvedli in obogatili naš kulturni program, torej Nonetu Brda, ki združuje pevce in prijatelje že iz šolskih dni in je že veliko let pel pod umetniškim vodstvom Radovana Kokošarja, ki je tudi pisal priredbe, sedaj pa jih vodi gospa Martina Kocina. Hvala, da ste nam zapeli.
Gradnikove pesmi nam je občuteno recitirala gospa Nika Prinčič, profesorica slovenščine, ki sicer vliva znanje lepo slovensko besedo obliškim otrokom na osnovni šoli Alojza Gradnika. Najlepša hvala tudi vam. Dobar večer, spoštovane brike, spoštovani britvi. Jaz sem kmet Boris Jakončič. Zmeraj sem se tako predstavljal, bil sem višno 20 let, tako ali drugače povezan javno. Prvo kot prvi predsednik Kmečke zveze Goriških brd, kasneje kot predsednik Kmetijske zadruge Goriška brda, ki smo tudi ohranili, tudi postavili enovito in s temi kmeti. Kasneje tudi s gospodom Bogovičem sva bila 8 let v zbornici. Ogledala sva se tudi Bruselj prej, ko je postal poslanc leta 2000. Zelo med našo sredino pozdravljam prijatelja Cirila Smrkolja kot takratnega ministra in med našo sredino moj prijatelj Peterle mi ne bo zmeril, veste, on je kot predsednik vlade prodajal moje sadje na trgu v okviru resnično, v okviru kmečkega glasa, ki je organiziral znani Slovenci in kmečko opravila, Desa Mucki je prodajala zelenjavo, gospod Peterle je pa prodajal moje sadje. Hvala. Vse je zmanjkalo, resnično. Zdaj pa jaz res, gledam to, da ob 10. letnici že nisem nastopil, jaz sem malo zložil misli tistega časa, tistega dne in če mi dovolite par minut, bi vam tudi to povedal, ker mislim, da veliko zadev ni zabeleženih in mislim, da so zelo pomembne, ki sem bil zdraven od same ideje, same izvedbe v tistem tehničnem delu in samih posledic, ki so se tudi zgodili v tistem cajtu. Zato se bom vzal 2 ali pa 3 minuti, če mi boste dovolili, če ne boste lahko doma. Glejte, ideja tabora v Brdih, potem je ratlo v Vipužah, je padla 29. novembra 1988, ko smo imeli prvi posvet Kmečke zveze na kmetijski šoli Grm. Tam je bil zelo velik podpornik, takratni ravnatelj, ne vem kako se je pisal, to mogoče biti nekdo drugi, in zvečer, ker to je bil dvodnevni posvet, na tem posvetu je bil, kot ste že omenili, žal mi je, pokojni inženir Milan Sirk, bil je Bruno Podvršič, bil je kmet Boris Ašperin, oziroma Severin, ne ta hostinc, da veste kmet iz Njeblaha, in jaz. Zvečer, ko smo se dobili po tistem uradnem delu, tisti dan nas je tudi obiskal popoldan na tem posvetu Janez Janša in France Bučar, tudi nas je pozdravil, pa tudi nekaj povedali, čeprav niso imeli še stranko takrat, ne? Takrat smo prišli Kmečka zveza. In zvečer nas je ta ravnatelj šole, mogoče nas je bo 10 ali pa 15 od tih udeležencev v njihovo vinoteko in tam pri debati ene in druge, je ideja o taboru padla takrat predsedniku Kmečke mladine Marjanu Podobniku. To idejo je, moram reči, Milan Sirk sprejel vsemi štirimi. Mene se je strnilo pred očmi, povem vam pošteno, ker sem vedel, kakšna posledica, kakšna organizacija in jaz sem takrat rekel, da sem zadevo malo se umiril, sem rekel, glejte, to zadevo lahko speljamo, če to sprejme občni zbor Kmečke zveze, vi morate vedeti, da takrat smo imeli 380 članov v Brdih. Bili smo 4. zveza v Sloveniji. In res januarja 1989 smo imeli občni zbor Kmečke zveze Brda v Medani in to idejo sem prinesel tam in so ti kmetje tudi sprejeli. Potem so začele te priprave, v teh pripravih, kot je že Vitomir povedal, je on imel bolj ta politični, družboslovni del, jaz sem imel tehnični del, zelo tam sta sodelovala Marija Markeš in Emil Rjavec, doktor agroekonomije. Žal mi je, da jih ni tu, veliko sta pomagala.
povedati vam, da je takrat, da vam pove posledice, pred drugo bom pustil ven, da smo od kmetije, zbral sem jih takrat edina dvorana, ki je bila na zadruhi, čeprav nisem bil takrat še noben funkcionar na zadruhi, da sem tem kmetu povedal, kaj jih čaka, kaj pomeni tehnično, bilo je, mislim, da 36 obusov, preko 3000 ljudi. Če vam povem, da je ta zbor stal, če bi priložil ta denar danes, 500 evrov ali pa še manj, da jaz to sem videl prej Silvana Oblaka, ki smo zbirali denar, oziroma dotacije, ne denar, blago, ko nam je dal kavo, pa to, ko je bil direktor Goriške, da nam je takrat direktor MIP-a Jože Testen, ki je bil velik podpornik Kmečke zveze, dal vse, kar je mesnin, da nam je zadruha dala vino za daritve, takrat ni bilo še vinarjev z botiljiranjem, razen par posameznikov. In edini denar, ki razen tukaj so povedali Trpin, nam je dal takratni direktor, tu je tudi Ervin Kocijančič, ki je bil z mano, in prvi telefon brez žic sem videl, čeprav še hišni, to je bilo leta 1989, nam je dal direktor Primorja Export, oziroma takrat je bilo Primex, gospod Lovc. Lejte, en teden prej sem bil vabljen tudi na radio Koper, izpostava Nova Gorica. Izredno lepo je in pozitivno je vodila to oddajo enourno gospa Ingrid Kasca Bucik, oziroma takrat se klicala Ingrid Orov. In super je šlo skozi, vendar posledica, in povedal sem, kaj na taboru bo, o čem bomo govorili. Posledica tega je bila, da sem bil za 4 dni klican takrat na sedež Zveza komunistov Nova Gorica, kjer mi je zasliševal dobesedno predsednik, takrat gospod Mirko Brulc. Zdraven je bil še en briški kmet, ki ima danes več kot 90 let, ne bom omenil svojega imena, ne bi rečal, bil je samo prisoten, bila še ena tajnica. In vam povem, časi so bili taki, da mi je zagrozil oziroma od mene zahteval, da moram vse govora, njih je zelo motilo odprti mikrofon. To, ker je lahko nastopil vsak po tistem uradnem delu, ko smo imeli jaz pozdravni govor, Ivan Oman in predsednik Kmečke mladine Podobnik, potem je bil odprti mikrofon in to jih je zelo motilo in so zahteval ta gospod, da, ker bil sem tudi odgovorna oseba te prireditve, da moram obvezno cenzurirati vse govore in da nobeden ne sme omenjati stranka. Jaz sem rekel, oprostite, jaz vem, kaj bom govoril, vsak ostali pa more, pa lahko govori v svojem imenu in svoje odgovornosti. Posledica tega je bila, in tu danes za ne, ne vem, niti sploh reš ali je še, en gospod, ki mi je dal veliko informacij, ki je živel v Brdah, delo, bilo je več kot 50 odbivcev na tej prireditvi. Točno 57 je spremljalo to prireditev. In jaz sem bil vztrajal in smo ostali. Tu vam moram tudi povedati, da je takratni, se bila še ljudska milica, je bil zadolžen za vse skrb človek, ki je žal danes že pokojni, gospod Gradovec, in ko smo si pogledali, kje bo parkiranje, kaj se bo dogajalo, mi je izredno prosil, rekel, Boris, glej, da se ne bo kaj zgodilo, ker jaz sem to dobil kot kazensko. Če bo šlo kaj narobe, mene ni več v službi in posledice bom nosil oba. Takšni časi so bili. Potem sam tabor je šel s tistem znamenitem, se je zgodil to od spredaj, zmanjkanje letrike, vendar letrika ni bila posledica, ko so rekli, da nam je oblast vzela, res je udarila strela v crovom. Upam, da je tako res. Povedati vam moram, da sem dal tudi izjavo za dnevnik in to je bila osrednja novica tistega dne v Sloveniji.
Tako da, zato ker ob 10. taboru so rekli, da niso spremljeni, res izredno dobro in pozitivno nas je spremljal Kmečki glas, takrat mislim, da je bil Vinko Vesle odgovorna oseba in tudi gospa Zlata Kraševec kot novinarka je bila zelo pozitivna in to smo imeli res hvala in vsi, ki so takrat delali. Zdaj ob tej prilike, da ne bom več dolg, rad bi se zahvalil vsem kmetom. Posebno, tu je bila omenjena kmečkim ženam gospa Jožica Humar, ki so sprejeli, pripravili tak sprejem za vseh. Vsi kmetje, ki so pomagali speljati, da je teklo brez nobenih problemov, se mi iskreno zahvaljujem. Še eno zadevo, ker sem pozabil povedati, tisti dan je bil tu, gospod Petrlej rekel, da bil, se nisva še poznala, je bil tudi Igor Bavčar kot predstavnik JBTZ, to veste, Janša, Bošnik, Tasič in Zavaro, in je želel, Vitomir me je prišel poklicati, da bi govoril kot prvi in sem rekel, ne, programa ne spreminjamo in boš govoril takrat, ko bo odprti mikrofon. On je rekel, da bo rejel, bila je zraven Mojca Drčar-Murko, novinarka, glavno, da je bila zraven, se rekel, če ti je zakaj, ostani, povej, vendar po programu. Ni ostal. To moram tudi povedati, tudi tako je bilo. Zdaj pa še eno zahvalo, še dve. Prvo, in prosim, da boste tudi to se spomnili, leta 90, ne vem, ali je bil petek februarja po tehničnih pregledih ali pa marca, ko je bila zahteva jugoslovanske vojske, da doseže 10-kilometrski vojaški pas. Mi imamo 100-metrski, smo imeli prej, in smo naredili protest, štartali z Dobrova, mislim, okoli 30 ali pa 40 traktorjev, nas je šlo ob meji, in shod je bil potem na Dobrovem pred šolo, imeli smo nekaj govora, vidite, govorov ne pišem. Tudi ti zdan, ko sem imel ta nagovor, nisem ga pisal in ne vem, kaj sem, vem, da sem premjeril Števerjan, nevidno mejo in življenje kmetov v takratni socialistični državi. In res bi se tistim kmetom zahvalil in zadnjo zahvalo pa vsem 360-im kmetom in ženek tudi, ki so pripravljale, ki so bili s traktori na Humu za prvi kmečki štrajk za namen Ljubljane. Šli so potem samo skozi Novo Gorico, zato jaz sem živel s tistem, jaz sem se takrat pogajal tudi na vladi in res iskrena hvala vsem, ki ste se udeležili današnjega shoda in tistega, ki ste pomagali, da se kmetijstvo in kmet razvija naprej. Veste, samo eno stvar ne razumem, sem samo kmet iz posluzen. Kako lahko človek, ki mi je zagrozil, da bom nosil posledice, če bom dovolil, da se imenuje leta 1989 stranka, postane kasneje župan Nova Gorica in poslanec državnega zbora. Prosim vas samo to, da postanejo največji demokrati, kje smo tu Slovenci? Samo to je tista stvar, ki mi nar boj teži. Hvala lepa. Dragi gospe in gospodje, v zaključku še najlepša hvala vsem donatorjem, vinarjem, tehnični ekipi, prisotnim medijem in vsem, ki ste na katerikoli način pripomogli k uresničitvi tega slovesnega večera. Najlepša zahvala našim cenjenim gostom za zgodovinski okvir in za vse navdihe, misli in spomine na slovensko pomlad, na tiste dni in tudi poglede v prihodnost Slovenije in Evrope. In seveda najlepša hvala vsem vam, ki ste bili nocoj z nami, da ste se udeležili tega večera. Kot je v briški navadi, seveda bomo nazdravili tudi 35. obletnici prvega tabora, zato vas vabim, da se
nam pridružite v spodnjih prostorih in kot je tudi pri nas navada, pa bomo zaključili slovensko pesmijo. Thank you.